Dragi otroci, prisluhnite pravljici o dopoldanskih in popoldanskih otrocih. Dopoldanski otroci so dopoldneva doma, popoldne pa gredo v šolo. Popoldanski otroci pa zjutraj hitijo v šolo in so popoldne doma. Dopoldanski in popoldanski otroci se zato med tednom sploh ne srečujejo, a vseeno skupaj skrbijo za vrt. Kako? To nam bo povedala pravljica, ki jo je napisala Marija Cerkovnik. Napravimo si gredo, so sklenili otroci. In res, ves dopoldan so kopali, grabili in nato posejali solatno seme. Hoteli so posejati še rože, pa je bilo že poldne, morali so domov k kosilu in potem brž v šolo. Toda zaskrbelo jih je. Tisti, ki so zdaj v šoli in bodo popoldne doma, nam bodo vse razdrli. Kaj bi storili? Napišimo jim listek in ga pritrdimo na palico, da ga bodo videli. In so zapisali. Vi, ki ste popoldne doma, prosimo vas, ne razdrite nam vrta. Posejali smo solato. Če vidite kako mačko ali kokoš, da bi šli na gredo sedet, lepo prosimo, da jih napodite. In so šli. Popoldanski otroci so našli pismo. Prebrali so ga in nekaj časa stali okoli grede. Ker pa ni bilo nikjer nobene mačke ali kokoši, so se naveličali čakati. Veste kaj, napravimo ograjo okoli grede, pa bomo brez skrbi. Posadimo še nekaj rož, pa bo lepše. Nato so okoli grede posejali drobne rože, nalomili palice in naredili ograjo. Dopoldanskim otrokom so napisali listek. Ni bilo ne mačke, ne kokoši. Napravili smo ograjo in okoli grede posejali rože. Upamo, da smo vam ustregli. Drugo jutro so dopoldanski otroci prebrali listek. Bili so res veseli, ker jim popoldanski otroci niso razbrskali grede, temveč so napravili še ograjo in posejali rože. To so pa dobri prijatelji, so rekli. Potem so dopoldne zalivali solato in rože, da bi čim prej zraslo. Opoldne so spet napisali listek. Mi smo dobro zalili. Mislimo, da bo kar dovolj. Le to nas skrbi, ali ne bodo ptiči s kljunčki izbrskali rastlin. Zato vas prosimo, da pazite nanje, ko bodo prikukale iz zemlje. Popoldanski otroci so prebrali listek. Potem so gledali in čakali na prve rastline. Noge so jih že bolele in nič jih ni veselilo, da bi morali stati tako dolgo pri miru. Napravimo zraven klop. Lahko bomo sedeli in čakali, da bodo rastline prikukale iz zemlje. Poiskali so doma stare deske, si izprosili doma žeblje, kladivo in ves popoldan delali klop. Klop je bila imenitna. Ker je bilo premalo prostora za vse hkrati, so se menjavali in prišli prav vsi na vrsto. Potem pa spet napisali listek dopoldanskim šolarjem. Čakali smo, da bi kaj prikukalo iz zemlje. Za zdaj ni še nič. Ker smo morali predolgo čakati, smo napravili klop. Na njo boste lahko sedali tudi vi. Naslednje jutro so dopoldanski otroci spet zalivali gredo. Nosili so vodo v kanglicah in lončkih. Ko so se dodobra utrudili, so sedli na klop in čakali. Toda nič ni prikukalo iz zemlje. Imeli pa so še veliko časa. Naveličali so se sedeti in čakati. Posujmo potko do grede z belim peskom, da bo lepo. Posuli so potko do grede z belim peskom, nasuli so ga tudi pod klopco in okoli grede in spet pustili na klopci listek. Gredo smo že zalili. Ker smo imeli še dosti časa, smo posuli potko s peskom. Danes bo prav gotovo kaj prikukalo iz zemlje. Še enkrat vas prosimo, da pazite. Najbolje bo, da naredimo strašilo, so sklenili popoldanski otroci. Rastline lahko prikukajo iz zemlje tudi po noči, ko nas ni. Naj jih varuje strašilo.
Matjaž je prinesel svoje stare hlače, ki so bile na kolenih močno raztrgane, Metka jopico, ki je imela velike luknje na komolcih. Andrejevi mami pa so odnesli robec, ki je bil pravzaprav še čisto dober, ampak niso našli drugega. Potem so napolnili staro vrečo slamo, jo z vrvico zvezali pri vratu in nastala je glava. Narisali so velikanska usta, oči in nos. Zasadili v vrečo palice za roke in noge. Vse skupaj so oblekli v jopico in hlače in obesili na kol. Strašilo se je zazibalo, kot da bi hotelo reči: "Zdaj bodite kar brez skrbi." Bili so že utrujeni. To pot niso nič napisali. Se tudi ni bilo treba, naslednji dan je bila nedelja in ni bilo šole. V nedeljo zjutraj je vse hkrati prebudilo sonce. Stekli so vsak k svojemu oknu. "Že kukajo," je zopil Andrej, ker je stanoval pri tličju in je najbolje videl. Dopoldanski in popoldanski šolari so se hiteli oblačiti, toda vsak se je oblekel le na pol. Ta ni zapel gumbov na srajčki, drugi je tekel kar s copatami v rokah, tretji je copate pozabil in je tekel bos. Vsi pa so bili še skuštrani in neumiti. Iz zemlje so lezle drobne in nežne rastlinice. Sonce jih je klicalo in otroci so jih čakali. Otrokom se je zdelo, da so žejne. Vzeli so kanglice in lončke in začeli zalivati. "Ko bo solata zrasla, jo bomo vsi skupaj pojedli," so rekli. "Razumljivo," je reklo strašilo, ko se je zibalo v vetru. "Saj smo vsi delali,"